klasičen moment po stand-upu. Sendvič iz petrola, oziroma iz bencinske, mol tokrat. Evo, zdaj začnemo. Dober večer. Danes smo zbrani v avtu. Z nami je Tin. Živa. Ja, živa. Jaz sem pa Rok, Tinov prijatelj. In se glih peljemo iz nastopa in danes bota povedala malo pametnih stvari o slovenski stand-up sceni. To ni klasičen intervju, ampak je avtolog. Carpool intervju. Ja, kaj si hotel reči, Rok? Moramo izkoristiti vse minute, ki jih imamo. Te vožnje z avtomobili so zmeri najbolj zanimive. Mi se res tako... Folk misel, da mi tle pokamo kar fore, tako furamo se zdravo, pa sam 2 ure govorimo fore. Sam ponavad bolj tako, ni to cool, v lajfu mi. Ja, ful davk, a že vdel dohodnino. Položence. SP moram odpreti. Kake imaš kaj plane za poletje, raj poveš, oziroma ko si kaj počel polet? A jaz. Nekaj, da spisal sem diplomo, večino časa sem jamral, da moram pisati diplomo, pa nisem nič. Ampak bil sem tako, da je tist malo tak beden feeling. Šel sem s kolesom na morje enkrat, pa zelo sva bila pa s punco tudi tako na morju še, pa v Čateških sem bil, kar tako. Ponavad ful potujem po let, sam letos pa nisem, ni bilo priložnosti. A boš kaj materijale naredil iz tega morja? Definitivno moram narediti material, ampak tako bolj sem ležal, ful bo beden bit, če bo tako, bil sem letos na morju iz Hrvati, ležal sem, a veš, unke imaš noge v zraku, pa ti kar noga zaspi, ali pa ti vsa kri z nog, ne bi bilo kaj hudga, no, kaj se mi ni dosti zgodilo. Tim, ko pa ti pišeš zdaj za ene nove bite? Ja, mnogo novih bitov, predvsem o gradbenem materialu in o nadometnih in podometnih omaricah elektro. Ja, nisem vedel prej, da obstajate 2 različni. To je sve isto. Ja, da se selimo in hkrati pričakujemo kauč, internet in dojačka. V tem vrstnem redu. V tem vrstnem redu, ja. Drug teden pride najprej internet, meni si internet pride v sredo in pol četrtek mogoče kauč. To je to. Ok. Kako bi ocenila danšnji nastop, recimo, če s Tinom pa zdaj s tabo začnemo? Ja, danes smo nastopali v Ravnah na Koroškem, poletje na Ravnah. To je bilo zunaj in publika je prišla vseh koncev in krajev in mogoče niso lih točno vedeli, kaj pričakovati. Tako da mislim, da je bilo na koncu kar dober. Boljš mogoče, kot smo na začetku mislili, da bo, ker je kazali tako malo bolj turobno, glede na to, da je predtem nogometna ekipa Fužinar iz Ravne Koroške in zgubila proti Krško. In so prišli vsi iz tekme žalostni v lokal, kjer smo mi nastopali. Tako da, ampak na sreče je bil Matej prvi, tako da, Matej je pokasiral svoje. Ja, se jih razočaral za to, da ste jih vijalo dvigila. Si se žrtvoval za ekipo. Bravo. Hvala ti za to, Matej. Še kdaj lahko razlagam za nič material. Ta s fuzbola v bistvu bila res dobra, ja. Ampak publika je bila cool, mislim, so prišli poslušati, no. Ja. A bo še ti kaj povedal? Ja, publika, jaz sem zmeri navdušen nad koroško publiko, tako da, mislim, tako da splača se voziti na Koroško. Nisem si mislil, da bom kdaj to rekel, ampak se splačam. Sploh zdaj, ko vidimo na nasprotnem pasu ful gužva, kakor grejo iz morja vsi ali neki, ja? Tukaj zdaj pride, imam eno foro, da ko vidiš gužva na nasprotni strani, si kar tako, mi pa ne, še boljše, če vidiš avte, ki prihajajo, ki še niso v gužvi, ampak veš, da bojo, ki si lega, optimista, veš, kako ta pa še malo pa bo doma. Tako da jaz zdaj so na drugi strani gužva, pre nas pa čist frej cesta. Koliko časa preživiš, recimo, ti v avtu, ki si profesionalni komik? Mislim, da sem lani naredil 30 tisoč kilometrov, kar je bilo dokaj malo, no.
ponovadi sem jih delal še več, nekaj časa sem živel v Mariboru, pa sem se skoraj trikrat na teden, štirikrat vozil v Ljubljano, tako da takrat je bilo kar... Kar veliko. Kateri avto pa voziš ti? Ej, kakšne naključe, da si to vprašal? Hvala na te vprašanje. Vozim Opel Combo Life, brought to you by Opel Slovenija. Čekaj, to so tvoji sponzori ali ko? Ja, tale avto je omogočil Opel Slovenija, ki me ponosno prenaša. Kjer avto pa ti voziš, kar lep? Jaz pa vozim Golfa 4, letnik 2.2, z vseh strani pobutan. Mehanik je že tako en let pa pol nazaj rekel, da bo sam še en let zdržal, tako da dokazujemo mehaniku, da nima prav, ne. A si ti tudi kaj endorsan? Če sem jaz kaj... Aja, Rok, jaz bi samo nekaj rekel, da zdaj ko me čakam, da pridemo na parking, da vidimo, ali je Rok pustil luči ali ne. Ker če je pustil luči, pa on nas čaka porivanje ob 2 zjutraj po parkirišču. Kar bo tretjič v zadnjem letu. Phrasing, fantje, porivanje po parkirišču, demo, no. Ja, jaz sem zelo, moraš pa, tam nič mi ne piska na golfu, če pozabiš luči užgat, luči pržgani. In jaz ko spušam luči pržgane in zadnj sem bil še brez kablo in pa sva... Ob, kdaj, ob enih zjutri, sva pa nekaj taga sva s Tinom porivala po rudniku golfa, tako da... pa sprašvala folk po Meku, če ima kdo kaple, ka Mek ten še dela. Ja, ampak... s tem, da moramo povedati, da Rok tudi ni imel telefona, ker je pozabil ponil za telefon. Tako da sva bila čist. A ja, pa še pol sem na srečo ugotovila, da so njegovi starši tako inteligentni, da so mu polno zavarovanje zrihtali. Ja. Tako da so bili kao, ok, all in za zavarovanje od Rokovega Golfa 2.2. Hudo. Danes je bil se pravi poletni dan, za tiste, ko poslušate, cirka 30 stopinj je bilo čez dan. In kaj je danes Rok na tebi novega? Kaj je pri meni? Kaj je na tebi novega? A ja, nove hlače imam. Kupil sem jih, zgodba je bila taka, da sem... tako, rekel sem, skozi zamujen, Tin je že po moje kar pikice dobiva, tako, ki smo mi zmenjeni. In sem rekel, danes bom štartil ta prav caj, danes bom, zadnjič sem zamočil, sem pozabil, smo neko streho gradil, pa sem čist pozabil, pa me čakal pol ure, pa sem s svojim avtom prišel. Sem rekel, danes bom nadoknatil to. In sem tako prav, sem se začel štimati že tako 3/4 ure pred odhodom. In vidim, da nimam hlač. Imel sem lih iz dopusta, sem prišel v dvoje hlače, sem imel v pranju, ene so tam umazane, ležale pod postlo. Nobenih kratkih hlač, zuni pa vroče, kar svina. Sem rekel, jo, jaz rabim kratke hlače. Ura je bila tako, zdaj že 40 minut in kar pa 35 pred štartom izpred Domžal. In sem tako, oh, fuck. In sem šel v Kolandijo, poj, avto sem parkiral tam kar na dovozu. Tam za dostavo, sem rekel, sam šprint in od po te hlače in itak sem tam gledal, nisem imel nobenih pametnih kratkih hlač, vse so bile tako številka 44, tako da bi šla lahko in jaz in Tino oba, vsako eno hlačnico, če bilo treba. In sem rekel, ne, to je, malo se gej to slišal, ni bilo to ponudba ti. Ko bi porivala! Nisem imel kratkih hlač, tako da sem pa dolge hlače vzel, tako da sem jih kupil in tako grem na blagajno, nisem jih pomeril, nisem cene pogledal, sam prinesel sem jih in pa reče 6,80 € nekaj tako, sem sad tako, oško, zdaj, če bi imel še 5 minut, bi jih tako ene 14 vzel, tako da hvala C&A, vi ste moj sponsor, recimo. Zdaj boš dubil ful hlad, sam pove svojo številko, ja. Vsi trijek bojo to videli. Mislim, se po moja številka res ne gre, ker zmeri, ki pridemo, je sam to moja številka, ko imam te neke dolge, suhe noge, pa po moje folk to ne kupuje. Ej, da si kdaj zamudil na kak nastop, tako proper zamudil več kot pol ure? Mislim, ja, tudi ko sem zamudil, da me ni bilo. Ampak tudi več kot pol ure. Ampak to se mi izredno redko zgodi, tako da najemodajalci to se ne dogaja meni. To se ja. Timu skozi dogaja. Ne, ampak zadnjič so se z Janom Krojcerem so se že pelala, so bila na Trojanah in sem rekel Janu, pazi zdaj, ko bo Rok videl 8 neodgovorenih klicov in bo tako klicem, bo tako, fuck, aj to danes. Oh, fuck. In tako 5 minut kasneje telefon zvoni in je tako, živo Rok. In on,
Ah, fuck, Tim, je to danes. Jaz sem pozabil. Jaz sem mislil, da je to konc tedna. In danes je petek. A ja, je že konc tedna. Res je. To je resnična zgodba, ja. Drgat, Stina, sem se zdaj že parkrat vozil okrog po Sloveniji po teh nastopih. Ti zmer skrbiš, tako da smo vsaj kako uro pred nastopom na lokaciji. A te je kaj izučil, da si tukaj prej tam? Oziroma, kaj recimo počneš tam v tem času pač do dogodka? Ja, zdaj, kadar so te poletni nastopi celo, pridemo recimo eno uro pred, ampak jaz imam rajš, da pridemo dve uri prej. In na turneji, ko smo bili rock'n'roll, smo vedno prihajali dve uri prej. Zato, ker je toliko enih malenkosti treba zrihtati pred začetkom, še posebej v kulturnih domovih, ker je treba luč naštimati, zvok. To sem hotel reči, da to gre skupaj, ampak luč ponovat nacentrirajo, pa preden on tam tehnik lojterov naštima, pa da se vse naštima, da je test zvoka, da je test muzike, je kar nekrat ena ura okrog in pol je ura že sedem, se pravi, če se ob osmih začnem uro prej in pol je že tako, ej, ljudje že čakajo, da jih noc spustimo, ali lahko že noc spustimo in če nimaš dovolj časa, si pol tako, ne, še malo počakajte, nismo še. In je vedno neka panika, tako da je boljš prijeti uro prej, v miru vse pripraviti, do ene 15 čez 7 in pol lahko se mi začnemo v miru koncentrirati na nastop, vrata se odprejo, ljudje spuščajo, prihajajo v dvorano. Tako da, ja, izučil me je to, da je treba prijeti prej, no, ker pol pa kaj ne šteka, pa mikrofon ne dela, kabel je pokvarjen in da ima pol kdo še čas iti kupiti v trgovino nove baterije ali pa kar koli. No. Je kar iz izkušen. Pa nikoli nisi tohto, da bi vzel, da vem, kak kabel pa mikrofon svoje sabo? Sem pogosto tuhto, ampak ker sem pol Gorenca, ne. Ali nam nekaj kupov, če tam dobim zraven v ceni. Tako da, ampak ja, fajn bi bilo imeti en mikrofon svoj za zihar. Se imam nekaj mikrofon, sam, jaz sem furat tak, da je tako na kabel, lepo klasičen, tak stand-uperski, tak, v bistvu, ta je res perfect. A prodaš, koliko za koliko prodaš tega? Tega sem kupil, mislim, da za 70 evrov na boh, drugačno so 100 evrov, pa neki. Tako, pa so proper stari, 60-ih narejen za rock'n'roll, pa tleh metat. Tako, dela, ko šus. Dajmo še to malo, ali pa na hitro samo, koliko si imel kaj ponovitev tega rock'n'rolla? Ponovitev mislim, da je bilo ne prav veliko, mislim, za naše pojme. Ko v Sloveniji so se, ja, če ni 500 ponovitev, pa sploh ni dobra predstava. Ampak tokrat rock'n'roll je bil v bistvu malo drugač zastavljen. Je bila ideja, da se gre v večje kraje slovenske in se naredi eno ponovitev in potem se konča in se da to na internet pa na Vojo pa tako. Tako da mislim, da je bilo takrat, koliko smo imeli, 20 ponovitev pa 30. Vsega skupaj bruto. Je res, da sem pa ta material še v drugih formacijah uporabljal še naprej. Saj delček, tisto, kar paše, ampak ne vem, nekako sem se odločil, da mi je ful bolj všeč, da ima neka predstava manj ponovitev, pa manj ljudi pride, ampak da so bolj ta pravi, ker bolj, ko ciljaš široko na vse ljudi, pridite vsi, babice in dedki in otroci in študentje in intelektualci in neizobraženi, vsi pridite in pol pa v bistvu se začne zgubljati. V tem šov sem imel neke fore, ki uporabljam recimo reči, ki je punchline aplikacija WhatsApp. In zdaj, če babica nažalost ne ve, kaj je WhatsApp, je ta fora za njo čist brez veze. In pol se jaz slabo počutim, tako, zdaj pa babica ni štekala. Tako da sem se zdaj v bistvu nekako imam cilj, da bi te turneje pa te predstave izvajal, tako da ciljem na une ljudi, ki pridejo, ki me imajo radi, ali pa ki imajo radi tak humor, da pridejo, za ostale bomo pa že na druge načine poskrbeli. Sam tle v bistvu ful materiala predstavljš folki, ne? Da bi, ne vem, pol leta pisal za to, da boš najemal pet nastopov, pa narobiš tudi ti računice, ne? Ja, odvisen, mislim, na dolgi rok je, se mi zdi računice, saj v moji glavi. Če ti tako pomisliš, da itak to pol daš ven in to bo šlo na Pop TV in to bo na Vojotu in to bo pol tudi na Facebooku, in recimo, ne vem, ena moja fora ima zdaj tipa 100 tisoč ogledov, se pravi, 100 tisoč ljudi to pogleda, ali pa mogoče ni več, par ljudi več kot pogleda. Ampak na ta način pol dobivaš nove fene ali pa nove neke ljudi, ki
ki te spremljajo in pridejo pol na naslednjo predstavo in pol pridejo še na naslednjo. Tako da jaz bi rekel, da bolj tako nekako gradim nekaj na dolgi rok. No. Kolikor pa, da bi zdaj hotel pomost vse ljudi, daj pridite vsi, vsi, vsi. In pol, ok, kaj pa zdaj, mislim, ne vem, no. Tako sem si nekako zdaj postavil in se mi zdi, sem ful bolj srečen. Izjemno lepa taktika, da gledaš tudi na... Ali še nekdo čez 50 let bo lahko to gledal, pa se v bistvu še kar ne. Mislim, ene fora imaš res aktualne, kakor preživijo tudi test of time, ali kako bi se tem rekli. Ampak zdaj greva še malo do roka, ne, tle samo od zadi čepel, ne. Zanimivo, zanimivo je prav. Ja, mislim. Ma tak, halo, ma, veš, angelski. Tukaj Tin ima seveda to razprodane dvorane za vsak, kar koli naredi predstavo, ne. Ti si tudi v bistvu kar malo izkušen komik že zdaj, se nekaj cajt okvarja s tem, za koliko ljudi je bilo nrmen v publiku, ker si nastopil za njih? Najmanj. Ja, v bistvu, da mu reči, najmanj je bilo, ko sem prvič, preden sem šel sploh na oder, sem mogel svoje fore povedati, sem rekel, jih bom svojemu bratu, pri bratu preizkusil, najslabša ideja v lajfu, je rekel, da ne bi šel slučajen in sem šel in je bilo malo boljše, ampak ne, drugače tako prav na odru sem pa nastopil, meni se zdi, da enkrat za šest ljudi v Šoštanju s Klemenom Bučanom in Sašom Avramovičem, in je bilo precej slabo. Ampak tako je, pač to, da tudi te nastopi so dobri, tako da jih probaš sfurat, ne, da jih znaš sfolgati, je tudi ena dobra kvaliteta, no, ko jo dobiš s tem. A ti zdaj tuhtu, da bi, ne vem, če bi nastopil za 10 ljudi, bi še nastopil ali bi rekel, je, sorry, pač jaz moram da je naprej? Ja, jaz lahko rečem, da obstaja pravilo, da mora biti več, da če je več igralcev kot gledalcev, da takrat se odpove. Se pravi, če nam se je štirje, pa da je sam trije v publiki. Zdaj sem prav pojasnil to matematiko še tega. Mislim, jaz ne maram tega, da se odpove. Tudi če je prišlo 5 ljudi, pač tle, vsi smo zdaj tle, bomo pa se zabavali. Če ne drugega, pa rečeš, dajmo se vsi skupaj vse za eno mizo, pa se malo pogovarjati. Pa bolj tako v bistvu skozi pogovor, kakšne fore lahko tudi predstaviš. Tako da jaz sem hotel sam reči, kar sem nastopil enkrat, da sem nastopil za eno podjetje, ki je bilo toliko malo zaposlenih, da so bili vsi za eno mizo. Tako da sem v bistvu zabaval eno mizo. In je bilo kar dobro, mislim, sam tako jih je bilo, ne vem, ene 12 okrog mize. In jaz tam v mizi stojim tako. In okrog so bile druge mize, kjer so bili drugi gostje. Tega jaz prej nisem vedel, a ne? Tako da je bilo, kada en kelner tam za enih ful zabava. Sam tako, vse so plačali. Čak, se pravi, če te prav razumem, je bilo to neko podjetje šlo na večerjo in so te najeli, evo, naša miza, zdaj už pa ti tle naš komik. Hudo, stari. Koliko imaš ti kakor pred nastopu? Bolj malo. Moram reči, da zaenkrat nisem še ta... Na žalost, recimo še, no, ampak nisem še toliko v mislih, željah firme, tudi nisem še tako sploh poznano, ampak tako. Se mi zdi, da sploh firme rajš najemajo malo bolj izkušene komike. Sem pa nastopal tako, dajmo reči, da imam ene 10 korpov nastopov za sabo, no, nekaj taga. In zaenkrat nisem imel še tako... izredno slabega korpo nastopa. Korpo nastopi, tako kakor se malo pogovarjam s komiki, veljajo kar za tiste malo težje, ne, da jih dela zaradi narja, ampak zaenkrat sem imel kar take fine nastope. No, tako je bilo tudi prijateljsko vzdušje, pa sem jih tudi dobro sfolgal. Tako da vsi podjetniki, ki gledate ta video, hej! Ja, to. Lahko priporočimo Roka, zna igra tudi ukulele. Ja. In ima zelo clean material, tako da lahko povabite tudi otroke, babice in vnuke. Ja, pa lahko napišem pesmico o vašem podjetju, to lahko naredim. Top shit. Ja. Imaš kak nasvet ti za Roka glede teh korporativnih nastopov? Mislim, eno so je samo izvedba nastopa, drugo pa kako pride do teh nastopov. Pač se veš, vse je marketingeri vse pokvarjajo, ne. Ful je, enkrat se spomnim,
obstaja en film, Comedian od Seinfelda, kjer Seinfeld se vrača nazaj k stand-upu, potem, ko je bil v svoji seriji uspešen. In je tam tudi z njim Orny Adams, en mlad komik, ki tudi se uspenja. In sem potem enkrat bral intervju z Orny Adamsom in se ga vprašal, kaj bi ti svetoval komikom in je rekel, learn about marketing. Tako da mislim, da je dan danes v tem svetu dostkrat v bistvu ful pomembno, dokaj ta podcenjen oziroma zanemarjen del tega, da mogoče nekdo ni najboljši, je pa najbolj uspešen v prodajanju samega sebe. Nekdo, ki je pa recimo lahko ful dober, pa se ne zna prodati ali pa se ne zna zreklamirati, pa pol, ne vem, zaradi tega ima manj nastopov ali pa kaj. Tako da, kar se korpo tiče, se mi zdi, it's all about marketing. Tako da te dobijo, da te zvejo, da zvejo zate, ali da greš nastopati za ston na kakšne dogodke, kjer so neki te tako imenovani decision makeri, se pravi, ali nek PR-ovc v firmi, ki pol reče, hej, dajmo imeti mi njega na novoletni zabavi ali pa karkoli, ali pa da včasih greš na neko zabavo tako privat, nekomu na 50-letnico in pol od njegov stric malih firmo in te pol on najame in pol na uni firmi te pride gledati še poslovni partner iz zavarovalnice in pol te še on najame za svojo firmo. Tako, veliko je tega od ust do ust, ker ljudje smo taki, da rabimo videti na svoje lastne oči, ali bo to delovalo ali ne. Redko kdaj kar tako na blef vzamejo nekoga, ja, ba je ta v redu. Tako da, to je to. Hvala ti za to, no, dobri nasveti. Pa tudi jaz mislim, za vsako stvar moraš pustiti, da pride, ko pride, pride. Mislim, da pride svoj primeren čas, ne smeš zdaj forsirati, a fah, jaz zdaj pa hočem sam korpo delati. Mislim, lahko neko smer malo forsiraš, ampak še zmeri se mi zdi, da bo že, ko bo prišel čas, bo prišel čas. V tujini veljajo ti korpo nastopi, da so sam za aktualne. Ne, ne moramo si predstavljati kazga brutalnega, recimo, ali so to Stanhope, Barry, kaj tazga, da bi šel delati nek korpo nastop. A v Sloveniji tudi temu tako, klin materiale za korporative? Jaz bi prej rekel, da Bill Burr recimo je malo drugače, ker zdaj on je že vse toliko znan, da če on nekje nastopa, so ljudje veseli tudi, če ni klin material. Dostkrat v tujini vzamejo bolj tako na blef, a ne? Oni dejansko vzamejo nekega komika, ki sploh ne vejo, kdo je, to je pač nek klubski komik, in ne vejo nič o njemu in takrat je pol pogoj, ja, ampak gleda, ne boš prekinil. Pri nas pa recimo se je tudi zgodilo, da prije komik, ki ima, ki je malo bolj tako črnega, pa je v bistvu tudi ljudem tako ful všeč to. A ne? Tudi če je korporativna zabava, pa če je ta prava energija v zraku, so tudi tako, a kaj rekel, a le, ta je nor, da je fuk. In sem že videl tudi nastope, ki niso bili to clean korpo, pa so bili ful dobri. Ne? Sam so tudi ljudje bili ta pravi, bi rekel. Ful vama hvala za tale pogovor. Bližamo se Domžalam, kjer se razidemo. Tako da zaključimo. A imaš še kaj za dodat z mikrofonom, gospodič? A ja, ne, hvala tebi, Matej, za to zanimivo krajšanje poti. Se vidimo čim prej na kakšenemu nastopu. No, furaj to, furaj intervjuje, furaj stand-up, to. Bom. Dajmo nadaljevati ta pogovor potem na naslednjem nastopu, kaj se je peljalo. Sam zdaj tako vidiš 2.37, tako mi, ej. Ja, res se nismo nabrali prej. Ja, prej nikoli, Pol rok se je vrgal v marketing. Tin je gradbenik, Tin je zdaj sam še električne omarce rihta. Ja, dejansko se mi zgodil, da sem kupil nadometno omarco namesto podometno omarco in tako, jaz prijem, dara, in on, ne, to je nadometno, in tako, a, ne. Nadometna. Nadomet, a ne. Ajo, nadomet, okay, pa na, podomet. Tega tudi nisem vedel, tako da. Nekaj smo se naučili danes. Evo, zdaj je z vas za Domžale, lepo se mejte in če bo ta dva lajka v naslednjem mesecu, bomo delali te zgodbe naprej. Čau. Pa Matej pokaže Joške še to. Ja. Zmejno, dva lajka, drugič. Matej pokaže Joške. Ne, to je za 200 lajkov. Za vsak lajk ena Joška. Za 200. Za vsakih 100 lajkov ena Joška. Zmejno. Ajde, čau.